Zvestoba se pri nas nagrajuje. Zato smo za vas pripravili kartico zvestobe, s katero lahko pridobite številne ugodnosti. A to še ni vse. Če želite, lahko osnovno različico kartice nadgradite v plačilno kartico zvestobe, ki vam omogoča prilagodljivo brezgotovinsko obročno odplačevanje produktov in storitev. Plačilna kartica zvestobe vam omogoča fleksibilno brezgotovinsko obročno odplačevanje blaga in storitev v okviru naše servisno-prodajne mreže. Brezplačno asistenco 24 ur na dan, 7 dni v tednu. Celovitost ponudbe na enem mestu. 20% popusta pri nakupu izdelka meseca in brezplačni kontrolni pregled enkrat letno. Pridobitev številnih ugodnosti in bonusov. Možnost obiska naših dogodkov in še užitkov. Vlogo za naročilo kartice zvestobe izpolnite na naši spletni strani www.porschegroupcard.si na izbranem pooblaščenem servisu ali pri prodajalcu v okviru naše servisno-prodajne mreže.